Sem še enkrat lep pozdrav. Bi kar prosil, da se usedete k mikrofonu, bi pa povabil redno profesorico dr. Marto Vodnjeva na redno profesorico na oddelku za zgodovino Filozofske fakultete, kjer predava področje zgodovine 19. stoletja in pa teorijo zgodovine, njena obsežna bibliografija na temo ženske zgodovine, na temo družinske zgodovine in pa seveda v kontekstu današnjega panela zgodovine prve svetovne vojne oziroma kulturne in socialne zgodovine prve svetovne vojne. In bi kar predal besedo dr. Marti Vodnjeva. Hvala. Zdaj, da moj spevek je vključen kot uvod v panel, ki ga bodo oblikovali še ostale referentke. In v tem svojem spevku nameravam opozoriti predvsem na dva momenta. Na nekaj zgodovinopisni pristop, ki se je uveljavil v zadnjih desetletjih glede raziskovanja prisotnosti in izkušenj delovanja žensk v času druge svetovne vojne, in pa na vprašanje virov. Vprašanje virov, s katerim se soočimo v trenutku, ko začnemo raziskovati tematiko žensk v veliki vojni. No, če gledamo na področje, najbolj referenčnega, mednarodnega zgodovinopisja, potem lahko ugotovimo, da se je vprašanje tega, kako so ženske doživljale vojno, začelo osvetljevati v 70-ih letih, skratka sočasno z razvojem zgodovine žensk. Najprej v anglosaksonskem oziroma anglosaškem okolju, na kar v tudi nekaterih državah Zahodne Evrope, zlasti v Franciji, Nemčiji, pozneje v Avstriji in delno tudi v Italiji. Zagotovo znotraj študij v prvi svetovni vojni je največ spoznanj glede vloge, izkušenj in same tematizacije ženskosti v prvi svetovni vojni nastalo v Zahodni Evropi. Kakšne teze so prevladale, kakšni pristopi so prevladali? V 70-ih letih je pozornost bila usmerjena zlasti na raziskovanje tako imenovane home front oziroma pač zaledja. Raziskovalo se je zlasti vlogo žensk v vojnem času in prevladala je teza, da se je povečala ženska zaposlenost v industriji. Prevladala je teza, ki je potem nekako zdržala vse do konca 80-ih let, da je bila vojna za ženske emancipatorna. Tu imamo seveda nekaj avtorjev, ki bi jih lahko navajala, oziroma nekaj avtoric, ki so dejansko prispevali temeljna dela na področju te tematike, torej v 70-ih in 80-ih letih. Vendar prav na koncu 80-ih let imamo že prve zgodovinarje oziroma prve zgodovinarke, kot na primer Nemko Ute Daniel, ki začnejo upozoriti, torej ki upozorijo na to, bi rekla, na nek drug uvid in na to, da se raziskovanje ženske v prvi svetovni vojni ne da obravnavati z današnjimi vrednostnimi kategorijami in da v bistvu bi veljalo pri proučevanju prve svetovne vojne in ženske tematike upoštevati določene nekoherence, ambivalence in mislim, da ta teza, ki jo je mogoče še najprej zagovarjala Ute Daniel, je potem dejansko prevladala v 90-ih letih oziroma v historiografiji vse do danes. Če pogledamo na najnovejše študije, tu zagotovo ena od najbolj
referenčnih študij je išla prav v avstrijskem prostoru in jo je med drugimi izdala Kristi Hemmerle. V tej študiji, ki lahko bi rekla eno od zadnjih obračunov, oziroma najbolj bi rekla referenčnih, v njej med drugim sodelovala tudi zgodovinarka Tina Bahovec, ki sem jo prej pač tu videla med nami. Ne? In če pogledamo recimo, kakšne so teze te knjige, ki nekako oddaja nek, bi rekla, tak zadnji, zelo recenten vid na to tematiko ženski in prve svetovne vojne, vidimo pač, da se avtori malo izognijo temu vprašanju, ne? Ali je vojna emancipatorna ali ne. Predvsem pač udarjajo pluralnost pozicij, položajev žensk v prvi svetovni vojni, torej da so, da treba pri raziskovanju žensk upoštevati različne pripadnosti, ne nazadnje socialne pripadnosti in eden od močnih podatkov te študije, ki ga po mojem je vredno še posebej upoštevati v našem kontekstu, je nuja po preseganju ozkega nacionalnega okvira zgodovine in v bistvu prevzem, torej nuja po komparaciji in po tako imenovani transnacionalni zgodovini. Če se na hitro usmerimo seveda v sam kontekst slovenske zgodovine, kako je bila tematika žensk v prvi svetovni vojni raziskana, tu pač moramo reči, da smo na čistem začetku in zagotovo ta naš današnji panel bo prispeval oziroma nekatere raziskave, ki nastajajo v zadnjem letu, bodo prispevali k boljši osvetlitvi te tematike. Zakaj pravim, da smo čisto na začetku? Seveda, če pogledamo na politično zgodovino in na poznavanje, bi rekla, položaja, političnega položaja, vprašanja političnih pravic, seveda, tu imamo nekatere študije, ampak v trenutku, ko se spuščamo, ne, torej, če želimo celovito zajeti obdobje prve svetovne vojne in pogledati seveda, kakšna je bila vloga žensk v slovenskem prostoru, to naše, bi rekla, raziskovanje se kmalo zaustavi. Kmalo se zaustavi, zato ker doslej seveda nimamo nekih celovitih študij, ki pa hkrati ta odsotnost celovitih študij odslikava tudi dosedanje usmerjeno slovenskega zgodovinopisja, ki je zapolnilo nedvomno pomemben manko na področju vojaške zgodovine, začelo je zapolnjevati pomemben manko na področju kulturne zgodovine, ampak še zdaleč ni poseglo, tako kot bi moralo, na področje socialne, demografske, gospodarske zgodovine prve svetovne vojne. In ker tega celotnega vida nimamo, seveda pregleda nimamo, tudi težko zaenkrat rečemo, kakšen je bil položaj žensk, kakšna je bila izkušnja žensk v prvi svetovni vojni. In v bistvu, kako sta se ne nazadnje tudi preoblikovala, določala, kako sta se določali ti kategoriji moškosti in ženskosti, ki sta potem ključni za razumevanje dinamike spola v prvi svetovni vojni. Ob tem bi povedala še nekaj seveda, da raziskovanje ženskega prebivalstva bi moralo potekati znotraj raziskovalnega civilnega prebivalstva in tudi ta, bi rekla, to področje je zaenkrat v slovenskem kontekstu zelo skromno raziskano. Recimo celotna tematika begunstva, kjer imamo možnosti osvetljevanja zlasti, ne nazadnje tudi življenja, ravnanja ženskega prebivalstva v trenutku, ko teh raziskav nimamo, tudi težje razumemo, kakšna je bila izkušnja begunk. V ozadju seveda možnosti
možnosti prenosa tujih zgledov, možnosti prenosa tujih konceptov oziroma preverjanja. Tu test, ki so se uveljavile v najbolj prodornem zgodovinopisu in zaenkrat, ko govorimo o prvi svetovni vojni, zagotovo tiste najbolj zanimive reference pač so nastale v tistih državah, ki so najprej začele raziskovati zgodovino spola oziroma zgodovino žensk v prvi svetovni vojni, kot sem že prej omenila, tu pač Velika Britanija, Francija, Italija, Nemčija in Anglija. Vzhodna Evropa tu stopica za temi, ampak če želimo seveda prenesti te zanimive izkušnje in slediti tem zgledom, potem seveda se postavlja vprašanje virov. In vprašanje virov tu je v slovenskem prostoru ne, je seveda relevantno. Kot vemo, zlasti recimo, če želimo ugotoviti, kako so ženske doživljale vojno in kako so o njej pisale, lahko vidimo, da se že pri tem, tudi pri analizi najbolj pismenega dela ženske populacije, torej pri intelektualkah, se nekako zakomplicira. Obisk rokopisnega oddelka Muka, na primer, ne da tistih rezultatov, ki bi jih lahko pričakovali. In torej, kaj lahko ugotovimo, da tiste najbolj prodorne, javno prisotne intelektualke niso zapustile nekega bogatega dokumentarnega fonda o prvi svetovni vojni. Recimo, to velja za Zofko Kveder, ne? To velja ne nazadnje tudi za Marico Nadlišek, to velja ne nazadnje tudi za tisti krog izobraženk, ki je bil aktivan pri oblikovanju prve slovenske revije, torej pri oblikovanju Slovenke oziroma tistem krogu, ženskem krogu, ki je potem vendarle o prvi svetovni vojni pisal, ampak po njej. Če pogledamo recimo, malo ko sem pregledovala te vire, ne, sem ugotovila v bistvu eden od najbolj zanimivih zapisov o začetku prve svetovne vojne se je ohranil v spominih Alme Kalin. In to je ena od redkih, bi rekla, en od redkih pričevanj, kjer mi lahko zabeležimo to, kako je Alma Kalin doživela prvo svetovno vojno, ampak doživela jo je v Londonu, to pomeni pač v nekem drugem okolju, o tem pač, kako so jo ostale izobraženke v slovenskem prostoru teh informacij nimamo. Imamo pa, kot sem rekla, zanimiv možnost ugotavljanja, kako se je izkušnja prve svetovne vojne upisala v spomin štirih, petih izobraženk, ki so prvo svetovno vojno doživljali v Trstu. Zdaj se ja tu nimam časa, da bi ta nazadnje pojasnjevala, kje so poudarki njihovih spominov, ampak ti poudarki so nedvomno zaznamovani s časom, v katerih so ti spomini nastali. In zdaj vse te štitre, recimo tu gre za Marico Nadlišek, gre za Pavlo Hočevar, Niko Višvašte, Marijo Kmet. Zanimivo je, da so vse te pripadale enem istemu kulturnemu okolju. Vse so bile članice ruskega troška, vse so bile projugoslovanke, vse so bile panslavistke in v spominju vseh je vidna resna zadrega, ki so jo doživele ob izbruhu prve svetovne vojne. In ne nazadnje tudi je viden pritisk, ki so ga doživele. Tako da v bistvu lahko bi bil to indic, ne, ta skromna dokumentarna dediščina oziroma skromno pričevanje o prvi svetovni vojni, je, seveda to je teza, ki jo treba preveriti, tudi lahko rezultat molka, ki je posledica zadrege, ki je nastala zlasti v tistih krogih, ki so bili pro-avstrijsko orientirani. In iz nekaterih
fragmentov teh spominov, zlasti iz enega, ki ga popisuje, ki je prisotno v spominih Marije Klent, je vidno v bistvu, kako ta strah pred denunciacijo oziroma strah pred tem, da bi bile obtožene proti avstrijstva, je nekako vplival na njihovo javno pojavljanje in na njihovo nenazadnje kulturno delovanje in tako naprej. Če bi primerjali te spomine, bi ugotovili, da je pozorno vseh štirih, petih avtoricah absolutno na interpretaciji politične, torej vojne kot političnega momenta. Edino Vaštetova in Marca Radišek se v teh svojih spominih spominjata nekih materialnih, zlasti materialnih okoliščin. Najbolj dramatično je nedvomno spominjanje Marice Radišek, ki dejansko nam daje uvid v to, kako je meščanka morala dejansko pozabiti na nek, svoj meščanski stil življenja in kako se je morala soočiti z revščino in z lakoto. Zanimivost teh memoarjev se seveda potem izkaže tudi, če te memoarje primerjamo z dnevnim tiskom. V trenutku, ko mi začenjamo pregledovati na primer članke Zadivosti, vidimo, da so te ženske bile še kako prisotne zlasti v dobrodelnih akcijah, ampak v njihovih spominih o tem ni skoraj da besede. Tako da šele križanje različnih virov bo pokazalo, ne, kolikšni miri pač je bila, kakšna je bila njihova izkušnja vojne. Tako da tu mislim, da poskus enega celovitejšega uvida ženskega, vloge ženske v prvi svetovni vojni, seveda bo lahko nastal samo z, z analizo zelo različnih virov in seveda tudi s preseganjem tistih autobiografskih pričevanj, ki so tako pomembna, hkrati pa tudi vredna zelo kritičnega odnosa. Hvala za pozornost.